Dobili smo zdaj, bi rekla, v javno razpravo samo predlog zakona, enega zakona, in to je zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki pa po naši oceni še daleč od tega, da bi urejal ključno problematiko zdravstvene dejavnosti, in bi pričakovali, da je na mizi ob tem tudi zakon o zdravstveni dejavnosti, ki jasno ureja merila in kriterije za mrežo zdravstvene dejavnosti, ki je ključna, da je zakon o pacientovih pravicah na mizi, da imamo podatke, kje in koliko nas bo stala dolgotrajna oskrba in osebna asistenca v prihodnje in seveda zdravstveni segment znotraj tega, da nas zanimajo seveda tudi, kako bodo urejene določene zadeve, kot je recimo limitiranje bolniške odsotnosti v pokojninski zakonodaji. Predvsem je to, kar imamo zdaj na mizi v javni obravnavi, en sam segment, ki se nanaša predvsem na financiranje, spremembe na področju financiranja zdravstva, to pa je za nas nesprejemljivo.